Nikon Coolpix L16 je enostaven fotografski aparat z jasno začrtanim ciljem. Po ugodni ceni želi ponuditi tisto, kar potrebuje ne preveč zahteven družinski uporabnik. Seveda bi bili krivični, če bi od aparata za manj kot 100 evrov pričakovali tehnološko poslastico. Za ta denar dobimo povprečno zmogljiv aparat s trikratnim zoom objektivom, ki v ugodnih svetlobnih razmerah dela dovolj dobre fotografije za družinski album ter objavo na spletu. Natančnejši pogled v tehnične podatke še razkrije, da je Nikon Coolpix L16 opremljen s tipalom ločljivosti 7,1 milijona točk ter 2,8 palčnim zaslonom. Fotografije shranjuje na SD spominske kartice, za napajanje pa uporablja dva običajna AA baterijska vložka. Zaradi nizke cene in enostavne uporabe je Nikon L16 primeren tudi za najmlajše, ki šele začenjajo spoznavati svet fotografije. Odlično pa služi tudi starejšim, ki se raje kot nastavitvam posvetijo iskanju fotografskih motivov.